prejšnjem tednu smo spoznavali pri spoznavanju okolja zunanje dele našega telesa, danes pa se bomo posvetili čutilom. To so tisti organi, s pomočjo katerih spoznavamo svet okrog sebe. Pet jih imamo. Si pripravljen na popotovanje po naših čutilih? Najprej sem za tebe pripravila nekaj pesmic, ki jih je napisala Barbara Bednjanič, in ti poskušaj ugotoviti, o katerem delu telesa oziroma o katerem organu ta kitica govori. Lahko slišim petje ptic, laješ psov, šum vetrov. Lahko slišim tvoj klic, lahko slišim tebe. Kateri del našega telesa oziroma kateri organ nam omogoča, da slišimo? Ja, to je uho. Lahko vidim polje in reko, ptico v letu, lepo obleko. Lahko vidim zeleno smreko, lahko vidim tebe. Kateri organ nam omogoča, da vidimo? Ja, to je oko. Lahko vonjam slastno kosilo, sveži kruh, oprano perilo. Lahko vonjam mleko in milo, lahko vonjam tebe. Kateri organ pa nam omogoča, da vonjamo? Res je, to je naš nos. Lahko se dotaknem mačje dlake, ledene sveče, mokre mlake. Lahko se dotaknem lubja drevesa, lahko se dotaknem tebe. Katero čutilo, kateri organ nam pa to omogoča? Res je, to je koža. Koža, ki pokriva naše celotno telo. Res je, da je tule narisana le rokica, ampak o tem smo se pri pouku že pogovarjali. Torej čutimo dotike s kožo, ki je na našem celem telesu, ne le na dlaneh. Res pa je, da je na naših prstih toliko več živčnih končičev, ki omogočajo, da s prsti na dlani še bolj čutimo svet okrog sebe. In še zadnja kitica. Lahko okusim mleko in med, jabolčni štrudelj, sladoled. Lahko okusim to spet in spet, a ni tako okusno brez tebe. S katerim organom pa okušamo svet okrog sebe? Ja, to so naša usta oziroma jezik. Torej, čutila so organi, ki so na našem telesu, ki so del našega telesa, ki nam omogočajo, da zaznavamo svet okrog sebe. Da lahko svet zaznavamo čim bolj natančno in čim bolj pestro in na različne načine, nam omogočajo čutila, ki jih je kar pet. Uho je čutilo za sluh in z njim slišimo. Nos je čutilo za vonj in z njim vohamo. Koža je čutila za tip in z njo tipamo Potem je jezik oziroma so usta za okus in z njimi okušamo. Ter oko, ki je čutilo za vid in z njim vidimo. Vidimo lahko drevo, žogo, računalnik, hišo in verjetno še marsikaj, tudi ljudi okrog sebe. Slišimo lahko radio, zvonček, ko cinglja, piščalko, ko nekdo zapiska, ali pa telefon, s katerim pokličemo svoje prijatelje. Z nosom vonjamo
parfume, rože, hrano in čistila. Z okusom oziroma z usti, ki je čutilo za okus, pa okusimo slastno liziko, kislo limono, slano sol in, grenko rdečo pomarančo. Tudi tipamo svet okrog sebe. Začutimo lahko mrzel leden led, ostro konico mehkega medvedka ali pa nekaj, kar je zelo vroče. Nekaterim stvarem se je bolje izogniti, mar ne? Tudi to nam omogoča naše čutilo za tip, kajti potem se lahko pred nevarnostmi hitro umaknemo. Večinoma pa svet okrog sebe čutimo oziroma zaznavamo z več čutili hkrati. Tako recimo žogo. Ne samo čutimo, ko jo potiskamo pred sebe in jo vodimo naokrog, ampak jo pri tem tudi gledamo. Če nekdo od prijateljev potiska žogo po tleh, bomo tudi slišali, kako se žoga dotika tal. Kocke ledu ne samo tipamo in vemo, da so mrzle, lahko jih okušamo z okusom, z jezikom, lahko jih vidimo, če pa nam padejo na tla ali če jih stresemo v posodo, jih tudi slišimo. Mobilni telefon držimo v rokah in takrat dobro čutimo, kje ga imamo. Ko se z njim pogovarjamo, uporabljamo uho za sluh, ko tipkamo sporočilo ali gledamo kakšne video vsebine, pa telefon tudi gledamo. Drevo lahko tipamo, lahko ga vidimo, lahko ga vonjamo, in kadar piha veter in šelestijo listi visoko v krošnji, takrat ga tudi slišimo. Torej, svet je zaradi čutil, ki jih ima naše telo, veliko bolj zanimiv, saj ga lahko čutimo na različne načine, po večjih čutilih. Sedaj pa bo tvoja naloga, da v delovnem zvezku Novi prijatelji na strani 65 ponoviš in utrdiš svoje znanje, svoja nova spoznanja skozi naloge. Tule imaš na fotografiji otroke, ki nekaj počno. Najprej si fotografijo dobro oglej. Vidiš, da so to otroci na nekem rojstnodnevnem praznovanju. Stojijo pred bogato obloženo mizo. In tvoja naloga sedaj bo, da razmišljaš, katera čutila izmed teh petih bodo otroci tule na tej sliki uporabili. Torej, kaj ponavadi počnemo na praznovanjih, postavi se v njihovo kožo, kot da bi bil tam med njimi, in se odloči, ali bodo videli in kaj vse bodo videli, kaj bodo slišali, kaj bodo vonjali, kaj bodo okusili in kaj vse bodo otipali in čutili s prsti. Za to nalogo ti dam nekaj časa ali pa se kasneje vrneš na njo. Pomembno je le to, da si res pozoren, kaj vse otroci lahko vidijo, slišajo, vonjajo, okusijo in otipajo. Pri spodnji nalogi pa je tvoja naloga, da pogledaš najprej sličice čutil
in potem vse te predmete oziroma stvari, ki so narisane ob strani. Tvoja naloga je, da povežeš, kaj lahko vidiš, slišiš, vonjaš, okusiš in kaj lahko otipaš. Recimo, tole so rože. Rože v šopku, vrtnice. Če vrtnice lahko vidiš, boš vrtnice povezal z očesom. Če vrtnice lahko slišiš, jih boš povezal z ušesom. Če jih lahko vonjaš, jih boš povezal z nosom. Če jih lahko okušaš, jih boš povezal z jezikom. In če jih lahko otipaš, jih boš povezal z dlanjo. Naj te spomnim, da smo se prej pogovarjali, da lahko določene predmete, določene stvari okrog nas slišimo, čutimo, oziroma čutimo, ja, na več načinov, z več čutili hkrati. To pomeni, da boš verjetno, najverjetneje, predmete lahko povezal z večimi čutili, ne le z enim. Pred tabo pa je raziskovalna naloga, ki jo boš reševal v delovnem zvezku na strani 76, torej na naslednji strani. Za to nalogo boš potreboval 4 vrste sadja: banano, jabolko, hruško ali kivi. Če katerega od sadja nimaš na razpolago, lahko poiščeš zamenjavo, ja. Potem to sadje tu pri nalogi v delovnem zvezku poleg narišeš sadje, ki ga imaš na razpolago. Tule v spodnjem delu bo tvoja naloga, kjer boš v razpredelnico moral vnesti podatke. In sicer boš to sadje, ki ga imaš na razpolago, natančno opazoval z vsemi 5 čutili. Kaj boš vnašal v tabelo, je pa zapisano tule zgoraj, v zgornji tabeli, ki je tule malce povečana. Najprej boš po vsakem sadju potrkal z žlico. Ja, torej po vsakem sadju boš potrkal z žlico. In poslušal zvok. Če bo zvok pri vseh sadežih enak, boš v tabelo napisal kljukico. Če bodo zvoki, ki bodo pri tem nastali, različni, pa boš naredil križec. Ja. Pri nalogi z očesom, v razpredelnici z očesom, boš si sadeže natančno ogledal in jih tule pobarval s takimi barvami, kakršne barve je tvoj sadež. Sadež moraš potem tudi potipati, vidiš? In v ta okenca vpisati ali vijugasto črto, če je sadje hrapavo, ali ravno črto, če je sadje gladko. Nato boš sadje tudi povonjal. Razmisli, če ti je vonj sadja všeč ali če ti ni všeč. Če ti je vonj sadja všeč, boš narisal pod sadje smeška. Če ti vonj sadja ni všeč, nariši žalostka. Enako je z okusom. Sadje poskusi, vsaj z enim ugrizom, in potem v tele obrazke narisi nasmeh, če ti je bilo sadje všeč, oziroma žalostek, če ti sadje ni bilo všeč. To bo vse za danes, kar se tiče čutil. Te pa vabim, da skozi cel dan natančno opazuješ svet okrog sebe in razmišljaš in si pozoren na to, s katerimi čutili si katero stvar, katero si danes
nekaj delal, se igral, s katerim čutilom si torej te stvari čutil?